Nič ni podarjeno, vse je priborjeno in zelo hitro tudi izgubljeno. Vedeti je tudi treba, da kapital ima denar. Sindikati imamo samo eno moč in to so člani. Urejeno zdravstvo, urejeno šolstvo, urejen pokojninski sistem, ki funkcionira, in to ne pride samo po sebi, to pride iz davkov. Vladni podcast GoSee. Dober dan, spoštovane gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci. Pozdravljeni v 40. epizodi vladnega podcasta GoSee, ki ga za vas pripravljamo na Uradu Vlade za komuniciranje. Moje ime je Petra Bezjak Cirman. Tokratni podcast bomo posvetili mednarodnemu prazniku dela, ki ga praznujemo ravno na jutrišnji dan. Izvor praznika sega v leto 1886 v Chicagu, kjer so protesti za 8-urni delavnik prerasli v nasilje. 1. maja pa je bil kot praznik dela formalno sprejet leta 1889 na kongresu Druge internacionale. 137 let je torej minilo, odkar praznujemo praznik dela. Naša gostja je danes gospa Lidija Jerkič. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Pravnica z dolgoletno kariero na področju zastopanja delavskih pravic. Od leta 2006 ste predsednica sindikata kovinske in elektroindustrije SKEJ. Od leta 2017 do leta 2025 pa ste bili predsednica Zveze svobodnih sindikatov Slovenije. Pa začnimo kar pri prazniku dela. Se še danes sploh zavedamo njegovega pomena? Splošen odgovor je težek, lahko rečem, da kakor kdo. Zagotovo sindikati vsako leto ta praznik obeležimo, že zato, ker je prostor za to, da se spomnimo, odkot izhajajo delavske pravice, kako je bilo konec koncev 140 let nazaj, sta dve veliki generaciji, ampak vendarle ne tako zelo daleč. Kakšne so bile razmere takrat, kakšne smo razmere sedaj in kako se vse skupaj spreminja. In tisto, kar se ne spreminja, je pa zagotovo ta boj za delavske pravice. Ne enkrat, 100-krat izrečeno, nič ni podarjeno, vse je priborjeno in zelo hitro tudi izgubljeno. Vi kot predstavnica sindikatov ravno na tem področju nosite pomembno vlogo, da nič ni samoumevnega. Kakšna se vam zdi vaša vloga danes? Sindikati smo skozi zgodovino šli čez zelo različna obdobja. Že obdobje, ki ga jaz živim v sindikatih, pa je relativno dolgo, od osamosvojitve Slovenije dalje je prineslo nekaj mejnikov. Od začetka pravzaprav osamosvajanja, kjer smo tudi sindikati aktivno sodelovali, vmes do graditve kapitalizma, na žalost moram reči tako, in kapitalizem gradimo od začetka, ne iz tistih dobrih praks, ki tudi kje obstajajo. Od tega, da smo včasih bolj, včasih manj slišani, do tega, da opažamo, kako zelo se drobi trg dela, kako zelo se izgublja solidarnost, kako zelo smo 30 let gradili na individualizmu, vsak zase in to čim več, vse manj pa gradimo na skupnosti. Tako da res pa je, da so to cikli, če jih gledamo pa čez 140 let, imamo pa obdobja, ko so bili sindikati prepovedani, ko so sindikaliste ubijali, če hočete, do tega, da smo imeli sindikati v bivši Jugoslaviji pa prav posebno vlogo, glede na to, da so bile tovarne delavske, so tudi sindikati takrat imeli drugačno vlogo. Kaj pa je vas popeljalo v svet sindikalizma? Pa v življenju so me več ali manj vodile možnosti ali pa prilike, v katerih se človek znajde v tistem trenutku. Jaz sem v sindikate prišla še pred osamosvojitvijo, pravzaprav v pravno službo, takrat kot sveže pečena pravnica. Se spomnim svojega prvega primera papirnice Vevče, ki je iz današnjega zornega kota silno nenavaden. Takrat so bili odpovedni roki še 2 leti, pa odpravnine 12 plač delavcev in področje, ki sploh ni bilo urejeno, takrat ljudi sploh ni bilo mogoče odpustiti. Potem me je pa pač delo vodilo iz enega delovnega mesta v okviru sindikatov do drugega, od pravne svetovalke do predsednice SKEJ-a, pa kasneje predsednice zveze. Zdaj pa počasi zapiram v kontrasmer, to se pravi predsednica zveze nisem več, predsednica SKEJ-a ne bom več od letošnje
tistega poletja dalje, spomini pa seveda ostajajo. Kako pa bi ocenili zdaj vlogo? Malo ste že povedali od tega, da so sindikaliste ubijali, do posebne vloge v nekdanji skupni državi in kakšna je vloga danes? Sindikati smo na nek način edina organizirana civilna družba, ki zastopa delavce. In to na organiziran način, se pravi preko zvez ali pa konfederacij sindikatov dejavnosti, ki nastopa v socialnem dialogu v državi. Marsikdo se je z delom ekonomsko-socialnega sveta seznanil takrat, ko smo ga zapustili, ko ni več deloval v času prejšnje vlade. Ampak vseeno je to področje, kjer sindikati sodelujemo pri sprejemanju zakonodaje. Moram reči, da v tem zadnjem mandatu vlade, ki odhaja, smo nekako ta socialni dialog res izpilili in je bil najbolj kvaliteten pravzaprav v vsem zadnjem obdobju. Skušamo zastopati zaposlene v boju z interesi kapitala, in kdor spremlja tudi medije, če hočete, bo zaznal, kako zelo agresiven zna biti kapital takrat, ko se mu striže perutke, kako z vsemi sredstvi in z vsemi topovi pravzaprav tolče proti vsaki novi pravici za zaposlene. V zadnjem mandatu se spomnim Zakona o delovnih razmerjih, ki je še vedno v presoji na Ustavnem sodišču. Spomnim se božičnice, ta je tako zelo svež spomin za vse, pa dviga minimalne plače. Spomnim se kakšnih drugih sprememb zakonov, ki so bile vendarle bolj usmerjene proti vsem, ne samo proti kapitalu, in kako velik odpor je vedno znova zaznati. Vedeti je tudi treba, da kapital ima denar. Sindikati imamo samo eno moč in to so člani. Poleg tega smo pa sindikati, mislim, da tudi edina organizacija v Sloveniji, ki se preživlja zgolj s članarino. Mi ne dobivamo nobenega denarja ne od države, ne od koga drugega, v primerjavi z vsemi ostalimi organizacijami, ki pa se financirajo tako ali pa drugače tudi z proračuna. Omenili ste ekonomsko-socialni svet. Zdaj skandinavske države imajo menda to najbolj razvito sodelovanje in so tudi ljudje tam najsrečnejši. Tudi pri nas se je v bistvu zadovoljstvo v zadnjih letih z življenjem izboljšalo po vseh kazalnikih, ki jih dela Evropa. Pripisujete to temu? Ja, zanimivo je, še ene stvari niste omenila, namreč imajo tudi najvišje davke, vsaj med višjimi. In to tradicionalno dobro sodelovanje, ki je znak dobre družbe, to je znak zdrave družbe, se kaže na različnih nivojih. Pri njih je sicer pri sindikalni organiziranosti ena specifika, zelo veliko delavcev je vključenih v sindikate, tam proti 80% gredo, zahvaljujoč tudi temu, da jim je država naklonila določena pooblastila. Eno od teh so nadomestila za čas brezposelnosti, ki jih uravnavajo tam sindikati, ne država preko svojih institucij. In je že tukaj je interes večji, potem tudi zaposlenih, da sodelujejo. Zelo zanimivo je, da so se te države skandinavske edine zelo upirale direktivi o minimalni plači, češ, da to ruši socialni dialog in da oni to želijo sami urejati na način, kot ga imajo, ne da v to področje posega država. Vse ostale države skoraj v Evropski uniji so na stališču takem, kot je bila Slovenija, da je to nekaj, kar je nujno potrebno, zato da regulira spodnji prag plačil. Skratka, ta njihov vzorec je krasen, ga je pa mogoče doseči samo, kadar je zaupanje v družbi veliko, kadar institucije delujejo in kadar se vsak zaveda svoje vloge. V Sloveniji smo daleč od tega. Mislim, da imamo ne dve, imamo najbrž 10 struj, vsak vleče na svojo stran in vsak na koncu, vsak kompromis šteje kot poraz. In dokler ne bomo tega prerasli, bo kar treba imeti in zakonodajo, ki to ureja, in v bistvu zelo močan in negovan socialni dialog.
Nekaj ste že omenili, da je bil v preteklosti tudi prekinjen. Mogoče bi zdaj šle na to, kar ste omenili, minimalno plačo. Mi imamo zakon, mislite, da je to zaradi tega, ker smo mlada demokracija in rabimo še takšne varovalke? V začetku država ni imela zakona o minimalni plači, pa tudi marsikatera druga evropska država ne. Razlog za uvedbo minimalne plače je navadno slab socialni dialog. Ko se partnerji, to se pravi na en nivo nižje, se pravi delodajalci in sindikati ne zmorejo več kvalitetno pogovarjati o zaščiti pravic delavcev na nivoju kolektivnih pogodb, takrat mora v to poseči država. V nasprotnem primeru plačila padajo pod, ne bom zdaj rekla zaželeno, ker zaželene ravni pri plačah ni, ampak pod spodobno raven, tudi pod raven, ki jo nekako v okvirih predvideva Evropska unija. In enkrat se nam je to že zgodilo, leta 2010 smo bili že pod tistimi priporočili za dostojna plačila in v Sloveniji je še vedno opažam, mi imamo relativno veliko zakonodaje, relativno dobro zakonodajo in relativno smo iznajdljivi, ker v vsaki zakonodaji najdemo luknje, kako jo ne spoštovati. In tole nas bo teplo še dolgo časa in dokler nas tepe, je seveda regulacija nujno potrebna. Eden bolj prepoznavnih britanskih sindikalistov, Mike Lynch, opozarja na neenako porazdelitev premoženja, se pravi, recimo pravijo, 1% ima celotno bogastvo sveta, 99% pa ne. In da ni vredno, da bi se potem britanski delavci morali boriti in prosljačiti za svojo plačo. Tudi pri nas vidimo verjetno ta trend, ko ste že omenili, da ima kapital veliko, veliko moč in je glasen v medijih in ostali javnosti. Vsi poznamo pregovor, da je denar sveta vladar in to definitivno velja. Ta trend, da je vedno manj ljudi, vedno bolj bogatih in vedno več ljudi revnih, ta trend je trend zadnjih 50 ali pa 100 let, praktično odkar imamo kapitalizem. Ta kapitalizem se sicer občasno preobraža se zato, ker je ljudem vendarle treba dati nekaj sredstev, če hočete, da vaše stvari kupujejo. In hkrati jih kapitalizem drži v odvisnosti, tako da se vsak nekoliko boji, da izgubi tisto, kar ima, čeprav ima malo. In povezala bom to z aktualno debato o davkih. Ko se mi pogovarjamo o razbremenitvi kapitala, o tem, kako mora biti kapital konkurenčen, kako država pobere preveč, smo vse premalo pozorni na to, o čem pravzaprav sploh govorimo oziroma kje so ideje, da se davke zniža ali pa razbremeni kapital. V Sloveniji smo, jaz moram reči, da sem prepričana, da zahvaljujoč tudi sindikatom ohranili precej visok nivo socialne države. Tisti, ki gre kdaj malo ven iz Slovenije ven, bo lahko prišel nazaj zadovoljen, ker imamo urejeno zdravstvo, urejeno šolstvo, urejen pokojninski sistem, ki funkcionira, urejene ceste, če hočete, pa infrastrukturo, pa še kaj. In to ne pride samo po sebi, to pride iz davkov. In prav je, da davke plačujejo tisti, ki imajo in da tisti plačujejo več. In prav je tudi, da jih plačujemo vsi, ker tisto, kar je zastonj, itak ni nič vredno. Ampak, da tisti, ki ima manj, pač daje manj. In ko začnemo govoriti o znižanju davkov, jaz nimam problema, dokler govorimo o tem, kje bomo te davke nadomestili. Smo pa tako majhni, da zelo težko nadomeščamo tisto, kar kapital daje iz svojih sredstev za naše plače z nečim drugim. Tisto nekaj drugega bo spet dajal kapital, ker nepremičnine imajo običajno bogatejši ljudje, ne tiste, v kateri živimo, pa en vikend zraven, to imamo vsi Slovenci, ampak ni to vprašanje. Gozdove, zemljo in podobne stvari običajno nimajo navadni ljudje, če govorimo o dajanju stanovanj, pa tam pobiramo
Tudi tega ne delajo običajni ljudje. Skratka, tudi tam bo upor. Če bomo tudi našli način, kako nadomestimo obremenitev na bruto plačah, bo ta isti kapital našel 1000 razlogov, zakaj ne. Rezultat na koncu je to, kar ste me na začetku vprašala. Vedno manj ljudi z vedno več denarja. Jaz tudi ne vem, kje je pri tem denarju meja. Jaz včasih ne razumem, kam ljudje z 500 000 plače na leto denar dajo. Ampak najbrž živim v kakšnem drugem svetu. Meni se zdi, da je 10% tega že kar spodoben denar. Ampak na drugi strani pa nikoli dovolj, vsaj iz mojega zornega kota. In še enkrat, zelo previden je treba biti pri kakršnem koli zniževanju obremenitev gospodarstva, pa ne bom rekla gospodarstva, rekla bom kapitala, ker to sta za moje pojme dve različni stvari, ker rezultat bo samo ta, da bomo čez 10-15 let stali zunaj zaradi nizkih pokojnin, če jih bomo še imeli, da bomo zdravstvo itak plačevali svojega žepa, šolstvo pa tudi. In eno od sporočil, mogoče tako pred 1. majem, je tudi ta, dajte ljudje, prosim, preveriti, kaj nam prodajajo. Saj to se da zelo hitro ugotoviti in ne biti tako zelo zadovoljni, če vam bo na mesec ostalo 10 evrov ali pa 15 več v žepu, ker vas bo to besno drago stalo na koncu. Ja, na drugi strani verjetno, ko bodo iskali privat zdravnika. Definitivno. Ali pa res stali zelo dolgo v vrstah za javno zdravstvo, ker bo denarja za to zmanjkalo. To gre iz blagajn. Mi pravzaprav, ko rečemo, država pobere, smo na nek način, ne bom rekla krivični, ampak ne povemo vsega. Mi v bistvu s tem denarjem vzdržujemo fonde, Zavod za pokojninsko, Zavod za zdravstveno zavarovanje, kar ni država, in na drugi strani proračun, ki nazaj vrača. In jaz, ko opazujem, ko se začne dogajati kriza, kako hitro ta isti kapital na državo vpije, kaj vse država mora dati, zdaj, ker imajo pa oni težave s poslovanjem. Odkot? Odkot? To se treba spomniti tudi takrat, ko noter daješ, ne samo, ko ven jemlješ. Skratka, ena velika previdnost, ni pa lahka tema, to pa drži. Pri tej razpravi o davkih se mi zdi, da se je pač prijelo, da bo ljudem ostalo več v žepu. Nihče pa ne pove, da bo tistim, ki imajo že tako visoko plačo, ostalo še več, in tistim z najnižjo par evrov. In jim je v bistvu ta debata populistična je zašla čisto v napačno smer. Noben ne da nekih točnih izračunov, da bi ljudje sami videli na primeru te bruto plače in mnogo više, kaj bo ostalo ljudem v žepu. Zdaj, populisti znajo stvari razložiti tako, da se zdijo privlačne. Dejstvo pa je, saj vsak od nas ve, kaj pomeni procent. Če nekdo za pokojnino 700 evrov dobi 1% k pokojnini, ali pa nekdo, ki ima pokojnino 5000 evrov, dobi 1%. Ni tako težko računati, kakšna je razlika. Posebej opozarjam na socialno kapico, tako prijazno se sliši, pa ni nič socialna. V bistvu pomeni, da od določenih prejemkov naprej ne plačuješ več nobenih davkov. Zdaj nazadnje sem slišala, da je postavljena na 7500 evrov. To je torej mesečnega, da ne bo kdo mislil, da je to letni zaslužek. Nad 7500 evrov, kdor dobiva tako plačo, ne plačuje več prispevkov za pokojninsko in zdravstveno. Teh ljudi je prvič zelo malo, mislim, relativno malo, in jaz sem prepričana, da se njim par 100 evrov pozna bistveno manj, kot se eno človeku na drugi strani 10 evrov pozna. Tisto, kar bo tam zmanjkalo, bo zmanjkalo v fondih, ki se financirajo solidarnostno, se pravi pokojninskem in zdravstvenem. Tam je princip tisti, ki ima več, da več. In znižanje iz 50% zadnjega razreda, ne vem, kam so ga spustili na 45, in znižanje in ta socialna kapica prinese ta veliko evrov manj.
Zdaj, komu to služi? Ja, ti smo z visokimi prejemki. Ampak on lahko gre recimo k zasebnemu On že zdaj nima zdravniku, problemov. tako. A ne? Mislim, da večina teh ljudi ima prvič dodatna zavarovanja, drugič imajo zadosti denarja, da si lahko mirno izberejo svojega zdravnika in ga plačajo. A ne? In njim je pravzaprav vseeno, ali ta sistem deluje kot privaten sistem ali deluje kot javni sistem. Večini prebivalstva v Sloveniji to pač ne more biti vseeno, ker smo več ali manj vsi, ne bom zdaj rekla prisiljeni, se hvala Bogu, da ga imamo, ampak uporabljamo javni sistem. Geostrateške razmere že nekaj let krojijo naše življenje in tudi višje stroške življenja. Kako pa ste sindikati pri tem uspešni? Vi ste ves čas govorite o boju za višjo plačo, a ne? Kako ste uspešni? Zdaj, en del je ta, a ne, zadnjih 5 let nas meče res ko eno barko iz čeri na čer, a ne. Ne vem, če je pol leta miru, pa se spet pojavi kaj novega, tako da to očitno postaja naša nova realnost. Po drugi strani se nam je zgodil še ta primanjkljaj delavcev. V Sloveniji smo še vedno v stanju kroničnega pomanjkanja delavcev, zelo veliko imamo tudi že uvožene delovne sile in to po drugi strani že kar samo po sebi skoraj poriva plačila navzgor. A ne, ko delavcev ni, potem postane višja plača seveda večji motivacijski faktor za to, da ljudje menjajo zaposlitve. Je še v zasebnem sektorju je še kar nekaj pogajanj za kolektivne pogodbe. Trenutno vsaj za 60% slovenskih zaposlenih velja vsaj ena od kolektivnih pogodb. A ne, tudi to so področja, kjer se stvari premikajo, čeprav bi si želeli, da bi se hitreje. V zadnjih parih letih od zadnje zakonske spremembe zakona o minimalni plači je pa tudi ta odigravala precejšno vlogo. Po eni strani je povzročila to, da podjetja, ki si to lahko privoščijo, in več jih je, kot bi si človek mislil, dvigajo svoje osnove nad minimalno plačo, zato da s tem nimajo več težav. Po drugi strani so pa podjetja, ko se zgodi ta premik v minimalni plači, prisiljena dvigati prejemke in nekaj kasneje, navadno malo z zaostankom, tudi ostala plačila, a ne, kar se kaže v dviganju pravzaprav povprečja. Če pogledamo, za koliko so zrasla povprečja plač v zadnjih nekaj letih, a ne govorimo tam med 40 pa 50%. To se pravi, neki premiki se dogajajo, res pa je, da če vsak sam zase razmišlja, marsikdo reče, se ni nič zgodilo. Se je, a ne. Če bi pogledal plačo 5 let nazaj, je bil premik kar precej velik. Koliko pa še imate kaj članstva? To je pereča tema. Nobena skrivnost ni, da se organiziranost ljudi v sindikate zmanjšuje. Zato obstaja veliko razlogov in tudi Slovenija tukaj ni osamljen otok. Ena od glavnih tem na mednarodnih sindikalnih organizacijah je ta motivacija zaposlenih, vključevanje, učlanjevanje in tako naprej. Zdaj, kot sem rekla, razlogov je več. Eden od razlogov je to drobljenje delavcev, bom probala drugače postaviti. V Sloveniji zlasti zmanjševanje števila zaposlenih v podjetjih. Mi smo imeli tam v začetku 90-ih podjetja s 15-20 tisoč zaposlenimi in tam je relativno lahko organizirati sindikat. Zdaj pa je delodajalcev vedno več, vedno manjši so, teh večjih delodajalcev je pravzaprav zelo malo. Ko imate pa vi podjetja z 10, 15, 30 zaposlenimi, ste pa že v tisti fazi, ko nihče noče se izpostavljati, ker je ljudi premalo, a ne, in zelo hitro se ve, kdo je tisti, ki je siten. Sindikalizem tudi pri delodajalcih ni zelo zaželena pozicija, a ne. Jaz moram reči, da se velikokrat srečam z odganjanjem na tak ali pa na drugačen način, čeprav bojo javno rekli, da seveda potrebujejo partnerje za razgovor, jih ne. Ne bi bilo zelo udobno, če nas ne bi bilo in ne bi bilo nikogar, ki sitnari za vratom, a ne. Tako da po drugi strani je ta položaj novih delovnih mest, prekarnost, delo od doma,
če hočete, nomadi, ki niso nikjer, tudi tujci. Moram reči, da je precej težje sodelovati ali pa delovati z njimi kot z povprečnim slovenskim zaposlenim. Vse skupaj v seštevku daje ta rezultat, da se članstvo zmanjšuje. Zdaj, če se bo ta rezultat nadaljeval, oziroma ta trend, če se bo nadaljeval, bo pod črto nastal zelo predvidljiv rezultat, nikogar ne bo več, ki se bo pogovarjal za pravice zaposlenih, Lažje bo vladi, lažje bo delodajalcem, delavcem pa ne bo tako zelo lahko. Vemo, kam to pelje. Tako. Zdaj se kar neki iztočni zdaj tuji zaposleni. Imamo jih čedalje več, zato ker premankuje slovenskih delavcev. Pa slišimo veliko slabih zgodb, kako se ravna s temi tujimi delavci. Že sami ste rekli, da se težje včlanjujejo v sindikate. Kako vidite njihov položaj? Zdaj, treba je vedeti, da so to ljudje, ki prihajajo iz drugih okolij po zaslužek. Večina od njih ali pa nobeden od njih ne govori slovenskega jezika, vsaj v začetku ne. Tisti, ki ostajajo dlje časa, se seveda tega naučijo. Pridejo v drugo kulturno okolje, ki ga ne poznajo. Praviloma so od nekod jih nekdo pripelje in so od njega zelo pogosto odvisni. Poznamo te zgodbe okrog tega, kako sami plačujejo v bistvu od zdravniških pregledov do vseh dokumentov, ki jih je potrebno pridobiti. Včasih jim poberejo potem še potne liste, da kam ne odidejo. Nekaj časa smo imeli omejitev zaposlitve pri istem delodajalcu celo na 2 leti ali pa so morali iti nazaj. In veliki teh tihih zgodb izkoriščanja, ki ga mogoče v določenih primerih še oni ne zaznajo. Ker če prihajajo iz okolja, kjer ni nikakršnih pravic, jim je samo po sebi umevno, da tudi tukaj ni težko delati 12 ur na dan za majhno plačilo, ampak vsaj plačilo je. Zdaj, sindikati se sicer skušamo, nam rekla, ukvarjati z njim, to je napačna beseda, ampak na zakonodajni ravni skušamo doseči rešitve, ki jih potem generalno zaščitijo vse, od obrazcev do prijav na zavodu, do inšpekcijskih nadzorov in tako naprej, pa kljub temu se mi zdi, da slišimo še malo zgodb od tistih, ki dejansko so. Tudi država je uvedla kakšno informacijsko točko, ampak treba jo je najti. Jaz če sebe postavim situacijo, da me pošljajo na Kitajsko, in rečejo, tukaj si znajdi se, jaz si težko predstavljam, ki je pravzaprav prijet. Ne razumem jezika, ne poznam okolja in tako naprej. Prav je, da se na vse negativne pojave opozarja, zato tudi mi kolegom v podjetjih, kjer te sodelavci delajo, jih opozarjamo, da če imamo organiziran znotraj sindikat, naj pristopijo k njim, naj jih vprašajo, naj jim povejo, kako v Sloveniji stvari morajo biti, naj jih probajo včlaniti. Tudi imamo nekaj članov, ampak je to daleč od tega, koliko je teh ljudi. Tako da skušamo preko naših kolegov seznanjati tudi tujce, da ni prav, da delajo po 12 ur pa 7 dni na teden, pa ne vem, da ne dobivajo recimo regresa za prehrano in tako naprej. Se mi pa zdi, da je vsega tega premalo, ali pa po drugi strani tudi število teh tujih delavcev zelo raste. Tako da smo zdaj, mislim, da okrog 16-17%, trend je pa navzgor. Vsaj zaenkrat ni videti, da bi prišli v situacijo, ko jih ne bi več iskali. V bistvu jih iščemo še. Katere kršitve pa najbolj zaznate? Zdaj, ena zanimivost je, da še vedno zaznamo največ napak pri plačilih. Je pa res, da so ravno plačila tista, ki so najbolj občutljiva točka, in da se marsikdo oglas samo zaradi plačila. Teh drugih kršitev, ki jih zaznamo, vemo, da obstajajo, ni pa prijav recimo ali pa opozoril, je pa tudi veliko. En recimo od takih je delovni čas.
V Sloveniji se zdi kar, ne vem, samo po sebi umevno, da lahko na mesec delaš po 50-60 nadur, kaj pa pol, a ne. Še nekaj zaslužijo zraven, pa se to ne bi smelo počenjati. Skoraj odpravili smo kršitve pri regresu, recimo, zato ker je inšpekcija res zaostrila nadzor, a ne, in tukaj nič več ne teče mimo. A so resnične te zgodbe, da so prejeli regres, potem pa šli na bankomat in ga dvignili? Tudi se dogaja, ampak ne zelo v velikem obsegu, a ne. Je pa vsak primer, ki je preveč, a ne. Potem varnost in zdravje pri delu. Mi imamo tukaj krasno ureditev na papirju, pa izvajanje v praksi izjemno slabo, a ne. Letos mislim, da smo imeli že rekordno število Ja, 11. delovnih nesreč, a ne, s smrtnim izidom. Tako, mislim, da jih je bilo 11, da v celem lanskem letu mislim, da samo 3. In tudi to kaže, a ne, na to hitenje, preobremenjenost, nenadzor, nezagotavljanje pogojev za delo. Saj dokler se nič ne zgodi, a ne, je vse v redu. Mislim, je vse dobro, a ne. Šele ko se zgodi, a ne, takrat je pa prepozno, ugotavljamo, česa vsega ni bilo. Skratka, to področje varnosti in zdravja pri delu, jaz mislim, da je neizčrpen vir kršitev. Na eni strani res do podrobnosti predpisana zakonodaja, na drugi strani papirji, ki ležijo v predalih, zato da če inšpektor pride, da imamo, a ne, jih pa ni videl in ne upošteval nihče drug. Tako da predvsem ti dve področji, no, delovni čas, ne, kakorkoli je že ironično, zato so sindikati nastali 140 let nazaj, pa se še kar vrtimo okrog 8-urnega delovnika, marsikdo, a ne. Tudi ta nova področja dela, delo na domu, a ne, je eno takih, ki je precej na pol urejeno. Moram pa reči, da zelo veliko pritožb na to temo ni. Pa recimo vprašanje enakosti ali pa področje nasilja, mobinga. Ne, to so področja, oziroma kršitve, ki se pogosto dogajajo, marsikje dogajajo, prijav iz tega področja je pa silno malo. Včasih tudi ne zaznamo, da kaj ni v redu, a ne. Da recimo imeli smo primere plačevanja poslovne uspešnosti na koncu leta in kriterij dobi tisti, ki ni na bolniški. In se je zdel ta kriterij samo po sebi zelo umeven, a ne, dokler ni zagovornik načela enakosti rekel, ne morete postavljati v različen položaj, a ne, oziroma postavljati kriterijev, ki jih človek ne more spomniti, ker marsikdo ne vedel na bolniški, a ne. Skratka, nekaj je teh kršitev, kjer smo vsi občutljivi, pa zelo hitro skočimo, nekaj je pa takih, ki jih niti ne zaznamo, so pa po drugi strani zelo velike. Tudi prekarnost, če hočete. Prekarnost je kršitev delovnopravne zakonodaje. Pa, ne, ocenjuje se, da nekje 15-20% ljudi dela v prekarnih oblikah zaposlitve, mimogrede nismo se še zmenili čisto natančno, kaj to je, a ne, pa ali je to zaželeno ali nezaželeno, pa če vse enako, ampak zelo veliko ljudi je prisiljenih delati kot espe, recimo, za enega delodajalca, izključno, a ne, kljub za nizko plačilo, s tem, da prevzemajo vso odgovornost zase. Hkrati imamo pa določbo v zakonu, ki govori o tem, da so to ekonomsko odvisne osebe in da se to ne sme tako delati, a ne. Skratka, ne bo zmanjkalo dela, a ne. Ja, se mi zdi ta prekarnost pa espeji, da je predvsem pri mladih. Tudi neke nove oblike dela se pojavljajo, recimo vplivneži, ti so vsi na espejih, a ne. Pa tako dvomim, če se pritožuje, a ne, da je prekarc. Jaz prekarce pravzaprav vidim tiste, ki so v takih odnosih prisilno. Tisti, ki se sam odločil za to, da bo, ne vem, svoj delovnik namenil, ne vem, influencerstvu, a ne, po moje je to zelo njegova odločitev in jaz tega ne vidim kot prekarnost. Vidim pa kot prekarnost ljudi, a ne, ki nimajo druge možnosti, da opravljajo svoj poklic kot to, da na svoj riziko opravljajo dejavnost za nekoga, ki na njih zasluži. A ne, recimo, imeli smo pred časom te raznašalce z Wolta, a ne.
Volt mimogrede je v Italiji ali pa dostavljalci hrane, te platforme, tako bom razširila, platforme vedno večkrat razglašajo za delodajalce, kar pri nas niso. Platforme pri nas so še zmeraj nekaj, kar zbira naročila, In ljudje, ki delajo za te platforme, prevzemajo celoten podjem, se temu reče, nase, In se je fajn, dokler lahko veliko stvari v kratkem času razvoziš, pa se ti nič ne zgodi, pa mogoče malo več zaslužiš. Prvič, ko bo prometna nesreča, bo riziko nosil ta isti posameznik. Nobene bolniške ne bo po odgovornosti delodajalca za to, kar se je zgodilo, To so za mene prekarci, Mrzdo je pa mogoče celo tisti, ki optimizira svoje zaslužke na način, da se dela naven prekarca, pa ni. No, ampak v teh primeru teh platform pa imajo platforme dobiček, No, sej, to je to, kar pravim, Sej, kapital bo vedno našel pot. Jaz včasih pravim, da je to tako kot ti sod, ki pušča, pa prst nekam vtakneš, pa na drugi strani ven teče in pol, ko imaš 10 prstov noter, še zmeraj ta 11. luknja rata. In te oblike dela se tudi razvijajo iz tega razloga, ker so cenejše, bolj ugodne in ker kapital več zasluži. Prej ste omenili, da ni nekih kršitev iz dela na domu, Zaznanih. Zaznanih, tako. Verjetno ljudje še niso dojeli, da ko so na domu, so vsak dan skozi vpeti v to, Nimaš delovnika, tako kot ko prideš v pisarno in potem se posloviš ta 8 ur dela, 8 ur počitka in 8 ur spanca, delo na domu to kar odpade. Ja, s tem, da nekateri celo jemljejo to za prednost. Ker delo na domu je v bistvu po pogodbi popolnoma enako tistemu delu v pisarni, s tem, da si pač doma, Je pa res, da ljudje izgubimo kontrolo nad tem, Nekaterim pa še majčkeno delati, majčkeno ne, Nekateri odlašajo stvari, pa potem vse zvečer, ko je nujno. Zelo težko se je pa zdisciplinirati, Ampak nisem rekla, da ni kršitev, ni prijavljenih kršitev. Ljudje tega ne vidijo zaenkrat kot problem. Prinaša pa to delo na domu marsikjer problem, Tudi mogoče Izgorelost? Zagotovo izgorelost, zagotovo sploh med covidom, recimo, se je to pokazalo, ta kombinacija z življenjem v družini, sploh če so kakšni manjši otroci, Potem ženske, ker samo po sebi se naenkrat šteje, se pa kaj pa bi hodilo v vrtec, če si ti doma, Skombinirati 8 ur službe pa dodatnih 8 ur z otrokom se ne da, In marsikdaj to bolniške, ostaneš doma, si itak doma, ampak na bolniški si z razlogom, zato ker si bolan in si mora telo odpočiti, Tako da prinaša to kakšno ugodnost, prinaša pa zelo veliko tudi problemov, tudi ta socialna druženja, Ljudje smo navajeni en z drugim komunicirati in ti, če pol leta nisi v sredini, s katero delaš, rataš tujci, naenkrat pol stvari več ne veš, Tako da je pa to relativno novo, če ne bilo covida, tega mi še poznali ne bi, skoraj vse ne taki obliki, covid nas je pa marsičesa naučil. Predvsem digitalizacija vpliva na trg dela, Nekateri poklici so izginili, praktično, ne vem, a sploh še bo založništvo, še bomo imeli kaj tiskano ali bo vse na spletu. Kako vi vidite, da so se sindikati znašli na tem področju, ko nekateri poklici dobesedno umirajo? To je širši problem, Tisti poklici, ki odmirajo, pravzaprav sindikalne zaščite ne rabijo, ampak zagotovo se bo pa delo zelo spremenilo in tisto klasično za strojem v tovarni, tega je že zdaj relativno malo. V Sloveniji sicer mogoče še več kot kje v Evropi, ampak je v ugašanju, Zdaj, ta digitalizacija je sicer relativno nova, gre pa blazno hitro. Tole je težko že slediti. Umetna inteligenca skoraj že boljša kot človek. No, pa spomnimo se mogoče 3-4 leta nazaj, ko nam je bil ChatGPT, nam je bil čisto neka nova stvar, Zdaj meni se zdi, že vsi delamo stvari preko tega, že klasični Google umira, zato ker je prepočasen pa neukreten,
Ratujemo, jaz mislim, da tudi na domestu poklice, za katere v začetku nismo razmišljali. Ne? V začetku smo bolj razmišljali o teh fizičnih oblikah. Ne? Zdaj vedno bolj ugotavljamo, da gre za te intelektualne poklice, kjer je treba veliko šolanja, ne? Kar je meni mora reči, da zelo nevarno. Sploh zato, ker prepuščamo razmišljanje strojem. A ne? Pa ravno kritični to je tisto, kar je vedno gonilo napredek. Ja, ampak ta nas bo tako razvadil, da bo kritični umrl. In že tako se mi zdi, da vedno manj ljudje berejo, vedno manj raziskujejo, vedno manj preverjajo. A ne, tista novica v 3 stavkih na naslovnici časopisa je zdravo zagotovo. A ne, in jo noben ne gre preverjati, če je res. Če bi bilo vsaj v časopisu, kaj to, ko je na spletu. Ali pa, še hujš. Ja. Jaz se probam, moram reči, malo zdistancirati od kakšnega od teh družbenih omrežij. Prvič zato, ker se mi zdi, da jih sploh ne prenesem več. Mislim, to je že zaradi načina komuniciranja, meni to ni več užitno. Ampak res tako hitro se vrstijo vse te novice, da ljudje več ne preverjajo, vzamejo, kar se jim zdi, da je prav. Tudi ta umetna inteligenca marsikdaj pomaga, marsikdaj pa tako zavaja. In če se nasloniš na to, pamet bo umrla, res. Pustili bomo njim, stroju, da razmišlja, in se nam ne bo več dalo. Jaz mislim, da nam bojo možgani počasi zakrnili. Verjamem, da še ne. Tako da v bistvu vem, da se izboljšuje, da ratuje veliko bolj kvalitetna, da ji vsi pomagamo, da ratuje veliko bolj kvalitetna, mimogrede. Zadnjič sem tudi slišala, da ChatGPT ima več vrst, da so tudi neke profesionalne verzije. Ja, ko plačaš boljšo verzijo dobiš. Jaz sem na zastonkarski, kar pomeni, da me zavaja vsake 3 korake, ampak je pa neminovno, da v to gremo. In postajamo Orwellova družba nadzora. Povsod nas vidijo, povsod nas imajo pod nadzorom, povsod v bistvu mislijo namesto nas. Tole je smer, zelo čudna smer, v katero človeštvo gre, ampak mene res spominja na Orwella. Zdajle tako za intermeco. Prejšnji teden sem bila čez vikend en dan v Italiji, v hribčkih, tamle malo čez mejo, in mi je na uro priletelo sporočilo, da sem izven signala, da naj se priklopim na satelit, če hočem, da me vidijo, kje sem. In me je tako zaskrbelo večplastno. Kdo me gleda? Prvič, kdo me gleda, kdo me vidi, kdo me vidi, tudi če me ne vidi, tako. Jaz bi rada živela v iluziji, da kakšno stvar pa vseeno lahko delam sam zase. Pa jo vedno manjkrat. Ampak se mi zdi, da je v tem pogledu Evropa drugačna recimo od Amerike, da vsem več nadzora želi uveljaviti. Me zanima, kako pa naši sindikati, vaš sindikat sodeluje na evropski ravni in sooblikuje to zakonodajo, ki bi preprečila pasti, ki jih prinaša novodobno življenje. Zdaj, mi smo, govorim o zvezi, člani mednarodnih organizacij, zlasti te največje evropske industriol na področju dejavnosti kovinskih materialov, pa livarn, pa elektroindustrije, pa Evropske konfederacije sindikatov kot zveza. Tudi to je eno področje, kjer se vidi napredek ali pa sprememba v zadnjih 30 letih. Vedno manj predpisov je tistih, ki se sprejemajo doma. To se pravi, če želiš vplivati na določeno področje, moraš začeti v Evropi, ker drugače si kakšno stvar zamudil. Hkrati pa, ker v Sloveniji vedno bolj stojimo na zavori, pa ne mi, recimo, da kapital vedno bolj stoji na zavori, se mi včasih zdi, da se znamo v Evropi pa celo hitreje zmeniti kot pa v Sloveniji. Direktiva o minimalni plači, če bi jo sprejemali v Sloveniji, ne bi bila sprejeta. Direktiva o enakih možnostih v Sloveniji ne bi bila sprejeta. Tudi izven sindikalnega gledanja, recimo tole, kar je bila zdaj zadnja iniciativa za urejanje splava za vse ženske, to v Sloveniji ne bi bilo sprejeto. Tako da včasih, kljub temu, da se zdi Evropa rigidna, se mi zdi, da se znajo
bolj učinkovito meniti, mogoče malo dlje traja kot pa pri nas, ampak pri nas se zmenimo, ne, a ne, tam se na tistem nivoju se izmenimo. Eno od takih področij recimo tudi, pa ni zelo relevantno zdajle, ampak združevanje sindikatov, a ne, na evropski ravni so se precej bolj že pogrupirali sindikati, a ne, pa so industrijski skupaj v ena organizacija, a ne, ni zdaj posebej za kemijo, pa posebej za kovinarje recimo, ampak je to ena organizacija. V Sloveniji bo preteklo še veliko vode, preden se bomo uspeli to dogovoriti. Je pa res, da nimamo medsebojnih problemov, da se prepiramo, ne, a ne, in med konfederacijami ni nekih nasprotovanj. Praktično mogoče od začetka bilo, a ne, pri tistem sindikalnem pluralizmu prvih 5 let osamosvojitve, zdaj pa zelo dobro sodelujemo, tako da se včasih človek vpraša, zakaj nismo v eni konfederaciji, a ne. Morda še to pride s prihodnostjo. Morda. Vi se poslavljate, ste omenili na začetku, ko smo se pogovarjali, kakšno nasledstvo zapuščate? Ja, jaz po praktično 37 letih različnega dela v sindikatih odhajam v pokoj po kongresu SKEJ-a, ki bo junija meseca letos. Grem samo še na dopust. Ne bom podaljševala, ker se mi zdi, da pri mojih letih tega ni treba. Zdaj za seboj jaz upam, a ne, da puščam kakšno sled, vsaj 2 organizaciji, kjer sem bila na čelu nekaj časa. Zveza je še vedno močna organizacija, ima 22 sindikatov dejavnosti, šteje se jo kot največjo centralo, a ne, tudi organizirani smo v bistvu po celi državi in vseh panogah in vseh dejavnostih, imamo tako javni sektor kot zasebni, kot storitveni. In jaz kolegom pač res želim, ne bom rekla mirno plovbo, ker te nikoli ni bilo. Jaz v 30 letih ne spomnim, da bi kdaj bilo kakšno leto, ko bi rekli, zdaj pa ne vemo, kaj naj počnemo. A ne, vedno so posebni izzivi, vedno so novi izzivi in tudi njim ne bo prav nič prihranjeno. Po svoje sem zelo vesela, ker kljub temu, da imamo občutek, da mladih sindikati ne zanimajo, imamo sindikaliste, ki so 30 let mlajši od mene, kar pomeni, da obstaja kader, ki bo to nadaljeval. Tudi na SKEJ-u si jaz zelo želim, da tudi država ugotovi, da neke industrije pa kljub vsemu rabimo. In tisto, kar je na teh panogah, to se pravi elektroindustrija, kovinska pa kovinski materiali, ostalo po 3 velikih pretresih, a ne, osamosvojitvi pa eni krizi pa drugi krizi, da so to dobra podjetja, perspektivna podjetja, ki veliko vlagajo v razvoj in da je noter v njih veliko znanja in da pač vsakega podjetja ne moramo spustiti, da se seli. Na Kitajsko smo že ugotovili, da se ne splača, ne, ampak selijo se tudi kam drugam. Tako da ne bo jim lahko, ampak tudi nam ni bilo. Razumem. Zanima me še, kaj bi ob koncu vsem tem, kar se zdaj dogaja, zaželeli delavkam in delavcem ob 1. maju? Jaz res želim, da se ljudje zavedo svojih pravic. Tudi delavci imajo svoje življenje in svoje pravice in da se jih zavejo, ne, da opozarjajo na to, kadar se jim kršijo, da so solidarni, ker sam vsak posameznik težko stoji, a ne, skupaj pa vendarle lažje, da smo en drugemu v podporo in da jaz jih seveda vabim v sindikate, ampak v prvi vrsti pa res želim, da čuvajo sebe in svoje drage in da to delajo skupaj s svojimi sodelavci. Gospa Lidija Jerkič, hvala za pogovor, hvala za vse, kar ste naredili v teh letih in vse dobro ob vaši upokojitvi. Najlepša hvala tudi vam za povabilo. Pa srečen 1. in 2. maj. Hvala lepa. Spoštovane poslušalke in poslušalci, hvala za vašo pozornost. Naj bo 1. maj priložnost za razmislek o tem, kakšno delo si želimo, kakšno družbo gradimo in kako lahko vsak od nas prispeva k bolj pravičnemu in varnemu delovnemu okolju. Spremljajte nas na vseh priljubljenih platformah za podcaste ter na YouTube kanalu. Nasvidenje in vse dobro.